Dobar dan, moje ime je Majda Koren in niti slučajno ne Lojzka Brokoli. Sem pisateljica in za vas sem si izmislila izziv o kapu in bundu. To je moj avtorski izziv za založbo Sodobnost. Če najprej povem nekaj o sebi, razen da sem pisateljica, tudi rada igram igrice na računalnik in rada berem knjige. Kadar pa ne igram igric, takrat pišem knjige. Tule jih nekaj vidimo. Lojza iz vesolja. To je deklica z zeleno kožo in modrimi lasmi, ki je na zemljo priletela v čudovitem letečem krompirju. Potem se tu zadaj skriva Mici. To je taka luštna pošast, ki ne grize, razen ob sobotah. In tu sta tudi Kapo in Bundo. No, to sta prava razbojnika. Kar vidimo že po njunih maskah. Zelo rada imata krofe, potem imata rada sendviče pa jabolčni zavitek, ki mu rečeta štrudelj. Ker pa sta slaba tatova in razbojnika, ju vedno ulovi inšpektor Jože Jazbečar. Vam bom prebrala odlomek, ko ponovno pristaneta v zaporu. To je, mislim, da je na strani... na strani... 34. V zaporu. Spet sta pristala v zaporu. Sobico imata na podstrešju. Pod njima spijo petelin, pa maček in pes in celo en konj. Takole se sliši iz zapora. Kikiriki! Wow, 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 wow! Ja! V zaporu sta tudi kuhinja in jedilnica. In eno nadstropje niže še pralnica in telovadnica. Kapo pravi, o dolg čas. In Bundo pravi, jaz bi štrudl. Samo na hrano misliš. Ni res, dolg čas mi je po štrudlju. In reče se jabolčni zavitek. Kar ti mu reci tako, zame bo vedno štrudl. Pišiva teti Kati, naj nama ga pošlje. A teti Kati ženi od pilota Aljaža. Ja, ja, tisti Kati. In pišeta, draga teta Katja, zelo nama je dolg čas po tebi in po štrudlu. Ali nama ga lahko pošleš en pladen, kar stric Aljaž naj ga dostavi s helikopterjem. Lep pozdrav iz zapora od nečaka Kapota in Bundota. Še znamko prilepiva in napiševa naslov. Teta Katja, Nova Livada, 57. Zdaj pa izziv. Spremenili se boste v modne oblikovalke in modne oblikovalce. Poglejte, kakšne imenitne hlače ima Kapo.
No, morda je to bundo, veste, res ta nesramna in če hoče ta, da jo ne prepoznamo, si zamenja ta hlače. Tako da nikoli ne vemo, kateri. Vi pa boste zdaj naredili, narisali, oblikovali novo blago, nove vzorce za njune hlače. Tele so rdeče hlače z rumenimi črtami, vi pa boste morda izbrali zeleno blago, vijoličasto blago, modro blago in kakšne druge vzorce. Luno, sonce, lokomotivo ali karkoli vam srce poželi. Za vzorec uporabiš takole velik list, pa ga poskusiš celega pobarvati z vzorcem takole ali takole ali takole. Verjamem pa, da se boste vi bolje potrudili, kot sem se jaz. Upam, da boste v izzivu uživali. Vaše izdelke pošljete po elektronski pošti ali po navadni polži pošti na naslov Sodobnosti, Sodobnost International in tako naprej. Najdete nas na Instagramu, na spletni strani, na Facebooku. Tam najdete tudi mene na Facebooku ali še bolje na www.majdakoren.si. Nasvidenje. Čao!